En lep dobrodan v Magic Studio Maribor. Za danes sem vam pripravil en kratek trik od avtorja Nika Trosta. Žal je umetnik že leta 2008 umrl. Skreiral ogromno takšnih pocket efektov, žepnih kratkih trikov s malo kartami in eden od njih je tudi ta pravi biserni pop-eyed poker. Gre za zgodbico o prijatelju, ki je stalno igral poker. Ampak zmeraj je imel smolo. Zmeraj je zgubljal. In ko je prišel domov, brez denarja, je seveda bila žena zelo razočarana in ga je nagnala spat v pasjo uto. No in zakaj je zgubljal? Ker vsakič, ko je pogledal svoje karte, so njegove karte izgledale takole. 1, 2, 3, 4, 5 belih kart. Jasno je, bez denar zgubil. Nekoč se je zgodilo nekaj presenetljivega. Pogledal je karte in ni mogel svojim očem verjeti. Imel je najboljše, kar je mogoče za poker. 4 enake. Spravi 1, 2, 3, 4 sedmice in trojko. In karte so imele celo zadnje stran. Trojka in 1, 2, 3, 4 sedmice. Sploh ni mogel o čem verjeti, tako dolgo je karte žulil po rokah, da je imel kot vsakič tudi tokrat samo še 1, 2, 3, 4, 5 belih kart. In lahko si mislite, kje je ta večer spet spal.